Kako lepo šumijo listi. Evo, filan teče. Janja, se boš vse kamne uničila. Ja, 50 milijonov let so delali, zdaj pa tako. Čakaj, sam da grem mimo, da še une mladeniče, mlado silo, da dobim, lej. Urema? Ja. Evo, jutri imate na YouTube-u filanček. Evo, najbolj mi je všeč, kaj je tudi mladina zraven. Evo. Za svobodo naprej. El, Tom za slavdi! No, ti pa kot zaključek potih, ki ti imaš una te fina dela, ne? Ja, dej za ta filanček kaj povej. Skratka, delamo v potu svojega obraza, spoznamo, kako težko se vzdržuje planinske poti. Točno tako. Evo. In mi kolesari, ja, jih vzdržujemo in tako skrbimo za njih. Točno to. Hvala lepa za... Hvala, zdaj moramo pa delati naprej, ne? Tako. Ja, bomo sam snimali. Tako. O, no, so pridni. Andrej, še lepo, prelepo porihto. Ja, to so vsi pa dol, prehajam, da... Ja, točno tako. Točno tako. Moram tle še najdeti kakšno markacijo, da se vidi, da rihtamo planinske poti. Joc Rovan, pobudnik že četrte akcije čiščenja gorsko-kolesarskih poti. Evo, ima še od, lepo znak tlele od. Ni tam četrta. Ne vem, jaz sem mislil, da je četrta. Vidi, ne vem. Tempus fugit. Madonna, se to bo prava autocesta. Prehudo je tole, prehudo? Ja, prehudo. Madonna, tle bomo šli, ko snete se kjere. Ne, jaz bomo šli pa zasuvati nazaj. Opala. Malo. Tle bo lepo šumelo do Milkota. Evo, pa smo, z Milkotom smo pa... No, tle smo kar dve variante poti očistili. To. Šek. Ošter Sententina. Malo polaganja. Da se nam padu. Pa grejo fantje naprej v dolino.